Za nastavitev Gmail elektronske pošte pritisnemo menijsko tipko, pritisnemo nastavitve, pritisnemo računi in sinhronizacija, nato izberemo Googlev račun in odpre se nam čarovnik za nastavitev in pritisnemo naprej. Če še nimamo Googlevega računa, ga lahko ustvarimo, če ga imamo, pritisnemo prijava. Nato vpišemo uporabniško ime. Ter upišemo še geslo. In izberemo prijava. Telefon se bo poskušal povezati z Googlovim strežnikom. Ko se poveže, izberemo konec. In nato še dokončaj namestitev.